besedo. Hvala publiki za obisk. Zdaj, kot je že Miha napovedal, sem jaz danes ukvarjal z nekim Marksovim tekstom in sicer tekstom kritika Hegelovega državnega prava, ne, v katerem je, pač, kot je že Miha povedal, v bistvu država nek ključen pojem, v bistvu nek ključen predmet tako prikaza kot kritike pri Marksu, zato ker v bistvu nekih drugih Marksovih spisih seveda lahko najdemo pač precej nekih besed o državi, ampak samo tam država v bistvu nastopa, samo v tem tekstu, ki ga bom zdaj obravnaval pri Marksu, nastopa država kot izključen predmet kritike. Ne? Zdaj, kot je bilo tudi rečeno, se v kritiki Hegelovega državnega prava Marks posveti obravnavi nekega v bistvu nereduktibilnega nasprotja, ki ga poimenuje antinomija politične države in civilne družbe. Ne, v bistvu si Marx za svojega temeljnega nasprotnika vzame Hegla, zato ker v bistvu le ta, za razliko od svojih predhodnikov, recimo bolj liberalistično usmerjenih mislecev, kot so recimo Locke ali pa Hobbes, nekako jasno zapopade razcep. Malo počas. Jasno zapopade razcep moderne družbe na državo na eni strani, se pravi državo kot neko sfero občega na eni strani in civilno družbo kot sfero posebnega na drugi strani. Nekaj ustaljene ali pa najbolj pogoste interpretacije tega Marksovega spisa se v bistvu pogosto prehitro zgodovijo s kritikami, da Marx v bistvu tam nekemu Hegelovemu idealističnemu pojmovanju države, ne, po katerem država nastopa kot subjekt, civilna družba kot predikat, zoperstavi neko materialistično na konkretni empiriji zasnovano pojmovanje države, po katerem je v bistvu subjekt civilna družba, predikat pa država. Ne, ponovadi se še pač govori, da mimo gradete Marx še razkrinka Hegla kot nekega ideologa pruske restauracije. Zdaj, če sem tudi pokazal, da so takšna branja v bistvu neustrezna in teoretsko neproduktivna, in da v bistvu gre Marksovo kritiko Hegla, ki v bistvu izhaja iz neke temeljne teze, in sicer, da Hegel v bistvu ne zasluži graje za to, ker opisuje bistvo moderne države, kakršno je, ampak zato, ker to, kar je, prikazuje kot bistvo države. Se pravi, da to iz te teze izhajajočo kritiko v bistvu ustrezne je in produktivno je brati kot neko, vsaj kot nek poskus filozofske imanentne kritike, ki v bistvu Hegelovo teorijo države, Hegelovo filozofijo pravice, preizkuša na njenem lastnem terenu. In zdaj, v tem nekaj bom pronal jaz štiri točke, ki se meni zdijo ključne, na katerih se v bistvu Marx predstavlja Hegelu. In sicer bom obravnal najprej kritiko tega zaobrata, tako imenovanega zaobrata subjekta in predikata, potem kritiko Hegelove obravnave mehanizmov posredovanja med sfero občosti, torej državo, in sfero posebnega, torej civilne družbe, in Marksovo kritiko Hegelove izpeljave civilne družbe iz abstraktne ideje. Na koncu, oziroma pač ne na koncu, ampak nekako vmes se bom posvetil še tem Marksovi kritiki, ki v bistvu Hegel očita nekakšen akomodacijski značaj njegove filozofije pravice. V bistvu predavanje sem se zastavil zelo nekako nepretenciozno, nimam kakšnih ful večjih ciljev kot sam poskusiti nekako na nek pravilen ali pa čim bolj ustrezen način interpretirati ta Marksov spis in iz njega v bistvu izluščiti neke bistvene točke, ki so lahko potem podlaga za neko mišljenje moderne države. Pa saj v bistvu na nekih točkah začrtajo pa prikažejo tisto, zaradi česar se sploh v bistvu moderna država kaže kot nek problem, kot nek čist teoretski, ali pa tudi praktičen problem. Zdaj, preden se posvetim Marksovi kritiki Hegelovega državnega prava, nekaj besed o Hegelovem orisu filozofije pravice. Zdaj, kot v predgovoru slovenskega prevoda Hegelovega orisa podari Zdravko Kobe v bistvu sistem pravice, kakršnega Hegel začrta v orisu, v bistvu nekih sistem pogojev, ki so potrebni za polno udejanjenje človeške svobode. Se pravi, filozofija pravice zato temelji v bistvu na pojmu svobodne volje, ali natančneje svobodne volje posameznika. Zdaj, volja posameznika po Hegelu lahko obstaja zgolj kot
svobodna, ne? Pri čemer svoboda v bistvu lahko obstaja zgolj kot ideja. Zdaj, za začetek je treba podariti, da ideja po Hegelu ni v bistvu kakšna gola predstava ali kaj podobnega, ne? Zdaj, neke subjektivne misli, ki se arbitrarno pojavljajo pač v glavah ljudi, niso ideje. Ne? Se pravi, to neko predstavo v menjenju, ki je v zunanjem odnosu do predmeta, na katerega se nanaša, Hegel v bistvu večkrat imenuje le ideja ali pa zgolj ideja. Ne, v bistvu resnična ideja pa je ideja ravno potem, da ni le to, v bistvu, kar ponavadi razumemo kot le idejo. Ne, v bistvu ideja je neločljiva od svojega zunanjega obstoja. Sam zunanji obstoj je nek nujen notranji moment same ideje. Ne? Zato tudi ideja ne more biti v bistvu nekaj naključnega, nekaj, kar se v bistvu lahko udejanji ali pa ne, ker ideja v bistvu lahko obstaja zgolj skozi svoje ponanjenje oziroma zgolj skozi svoje udejanjenje, se v bistvu neudejanjenja ideja izkaže za nekaj ničnega. Ne? Ideja v bistvu lahko zato le v bistvu tisto umno nečesa pričujočega in nečesa dejanskega. Ne, v tem oziru tudi v bistvu ideje svobodne volje, po Hegelu ne moramo misliti kot nečesa, kar bi obstajalo nekje izključno v notrini človeške duše, recimo neodvisno od njenega udejanjenja in tudi neodvisno od pogojev njenega udejanjenja. Ne. Svobodne volje po Hegelu ne moramo misliti neodvisno od njenega zunanjega obstoja. Ne. Tudi zunanji obstoj je v bistvu nek nujni notrni moment same svobodne volje. Sprav, to da je neki obstoj nasploh, v bistvu obstoj svobodne volje, pa je v bistvu po Hegelu pravica. Ne? V bistvu pravica nasploh je svoboda kot ideja. Ne? Je mesto, kjer se udejanja svoboda in mesto, kjer v bistvu svobodna volja uveljavlja svojo pravico. Zdaj, vse tisto na čemer ali pa vse skozi kar se svoboda udejanja in vse kar tvori tiste pogoje udejanjene svobode, je pa v bistvu pohegel tisto to, česar ima svobodna volja pravico. V Hegelovem risu se svoboda nekako grobem manifestira v treh sferah družbene dejanskosti, v sferi abstraktne pravice, kjer človek v bistvu nastopa kot nek subjekt abstraktnega prava, v sferi moralnosti, kjer se pač človek uveljavi kot moralni subjekt, in v sferi naravnosti, kjer človek nastopa kot član družine, kot konkretna oseba civilne družbe in kot državljan. Ne, zdaj, v bistvu so vse to neke sfere, kjer svobodna volja uveljavlja svojo pravico. Zdaj, v tem prispevku se bom za začetek osredotočil zgolj na Hegelovo obravnavo naravnosti, zato ker je v bistvu ta Hegelova obravnava naravnosti predmet Marksove kritike. Zdaj, torej, Hegel ta tretji del orisa, ne, ki govori o naravnosti, razdeli na tri razdelke. Imamo najprej družino, potem civilno družbo in državo. Zdaj, družino Hegel definira kot neko neposredno substancialnost duha, ki ima za svoje določilo neko samoobčuteno enotnost. Ne. Posameznik znotraj te enotnosti, ki jo tvori družina, dejansko v bistvu še ni samostojna oseba, zato ker je reduciran na člana družine. Ne? Sama družina namreč deluje kot ena oseba, zato ker posamezniki znotraj družine ne zasledujejo svojih smotrov, ampak sledijo smotru družine kot celote. Ne? Družina se v bistvu nazadnje dovrši v, pravi Hegel, v vzgoji otrok in v lastni razpustitvi. Družina razpada v množstvo družin, ki se vedejo kot neke samostojne konkretne osebe, ki so v zunanjem odnosu druga do druge. In od družine v bistvu tako pridemo k nekem zbiru razpršenih družinskih skupnosti, te pa so v bistvu medsebojno povezane preko sistema potreb in preko nekega vzajemnega učinkovanja oziroma soodvisnosti pri zadovoljevanju teh potreb. Ne, in tukaj smo v bistvu že na terenu civilne družbe. Civilna družba pa pohegli utemeli na dveh principih. Ne. Po eni strani imamo v sferi civilne družbe opravka s konkretnimi osebami, ki so si smotr kot posebne, oziroma z osebami, ki imajo za svoj smotr svoj lastni interes ali pa za sledovanje lastnih potreb. Ne, to je v bistvu prvi princip civilne družbe. Po drugi strani pa lahko oseba v civilni družbi obstaja kot posebna zgolj v odnosu do drugih oseb kot posebnih. Ne, zaradi česar v bistvu lahko oseba v civilni družbi obstaja bistveno le kot posredovana skozi neko formo občosti. Ne? To je bilo v bistvu za ta drugi princip civilne družbe.
Zadovoljitev potreb posameznika je namreč v sferi civilne družbe posredovana z delom in z lastnino drugih posameznikov. Ne? Da bi posameznik lahko zadovoljil svoje potrebe, pač potrebuje sredstva, ki jih posedujejo drugi in mora tudi proizvajati sredstva za zadovoljevanje potreb drugih. Ne? Čeprav torej v bistvu v sferi civilne družbe vsak zasleduje le lasten interes in vse druge tretira kot pač neka gola sredstva za uresničevanje lastnih interesov, se med posameznikom veljavi to, čemu Hegel pravi v bistvu sistem vsestranske odvisnosti. Zato, ker mora pač vsak posameznik, da bi lahko zadovoljil lastne potrebe, pač vedeti tudi, kakšne so potrebe drugih in se v skladu s to vednostjo tudi vesti. Ne? Se pravi, mora tudi producirati sredstva za zadovoljitev teh potreb drugih. Ne? Posamezniki lahko v bistvu za to lastno smotr dosežejo le toliko, kolikor v bistvu to svoje vedenje, hotenje in početje sami določijo na občin način, ne, pri katerega se naredijo za člene te verige vsestranske odvisnosti. Zdaj, to vrsten z občostjo posredovan sistem potreb že v bistvu tvori neke vrste država. V bistvu državo, ki jo Hegel imenuje država nujnosti ali pa država razuma ali pa zunanja država. Ampak ta država, ki jo v bistvu bistveno zaznamuje zgolj občost, ki se konstituira civilne družbe, še ni država kot neka samo zadostna v sebi zaključena totaliteta, v bistvu še ni neka umna država. Zdaj, mimo grede, Hegel se pri obravnavi teh dveh omenjenih principov civilne družbe skliče na državno ekonomijo, s čimer v bistvu misli na politično ekonomijo, ne, eksplicitno se recimo sklicuje na Adama Smitha, Davida Ricarda in Jeana Baptista Saya, ne, in politični ekonomiji kot moderni znanosti gre po Hegelu v bistvu zasluga za to, da je prikazala tako misel iz nekega neskončnega množstva posameznosti, ki jih najde v sferi civilne družbe, izlušči neke enostavne principe stvari, tisto, čemu v bistvu Hegel potem reče razum, ki učinkuje v njih in jih upravlja. Zaprav, politična ekonomija je v bistvu znanost, ne, ki v sferi potreb detektira tisto razumno na ravni občega. Ne. No, se zato se v bistvu ta dvojni princip civilne družbe, ki sem ga prej omenil, slikava v samih temeljnih pojmih politične ekonomije. Ne. V bistvu pojem uporabne vrednosti zajame tisto posebno, medtem ko pojem menjalne vrednosti oziroma pojem vrednosti zajame tisto obče. Ne. Ampak kljub temu, kar v to civilno družbo vnaša nek, pokerilo nek moment razuma, civilna družba, ne, kot sem tudi že rekel, ne tvori neke umne totalitete, zato ker je pač bistveno zaznamovana z naključnostjo. Ne, v bistvu sama povezanost zasebnih interesov v civilni družbi je proizvod naključja in ne neke svobodne umne določitve, zaradi česar je tudi dejansko zadovoljitev potreb posameznikov odvisno od naključja. Se pravi, zato se tudi ta občost na ravni civilne družbe ne prikazuje kot neko mesto svobode, ampak kot neko mesto zunanje nujnosti. Hegel v bistvu civilna družba, prepuščena sami sebi, nazadnje nujno postane neko prizorišče samodestruktivnosti, katerega v bistvu odznotraj razjeda soobstoj nekega bogatstva na eni strani in neke bede na drugi strani. Zdaj, znotraj tega sistema vsestranske odvisnosti se namreč konstituira to, čemur Hegel pravi obče trajno premoženje. Zdaj, po eni strani vsak posameznik, ki si svojim delom priskrbi nek določen zaslužek, s tem ne povečuje le osebnega premoženja, ampak ohranja in povečuje obče premoženje. Zdaj, po drugi strani pa obstoj tega občega premoženja za vsakega posameznika vsebuje možnost, ne, da nekako participira na njemu, z, ne, Hegel pravi, svojo uniko in svojo sprednostjo, da bi si v bistvu zagotovil svojo subsistenco. Ampak Hegel krati podarja, da je pač možnost udeležbe na tem občem premoženju bistveno pogojena s kapitalom, oziroma in tudi z neko sprednostjo, ki je sama spet pogojena s kapitalom, poleg tega pa še z nekimi naključnimi okoliščinami, ki proizvajajo neko različnost v spretnostih individumov. Zdaj, zasnova civilne družbe, v kateri je pač ta participacija na občem premoženju pogojena s kapitalom in zunanjimi naključnimi okoliščinami, pa po Hegelu v bistvu nujno proizvede neenakost premoženja in spretnosti. Ne, zdaj, Hegel zatrjuje, da civilna družba ne le, da v bistvu ne odpravi te od narave povedovane neenakosti ljudi, ampak jo v bistvu producira iz duha. Jo povzdignil neenakost premoženja in celo intelektualne in moralne umike.
Na zadnje pa v bistvu Hegelu civilna družba, koliko je prepuščeno, da nekako neovirano sledi svoji lastni notranji logiki, nujno rezultira v obubožanju delavskega razreda. Zdaj, če citiram 243 pa 244 paragraf Orisa, tam Hegel pravi takole. Ko se civilna družba nahaja v neovirani aktivnosti, tudi znotraj nje pride do naraščanja prebivalstva in industrije. S poobčenjem povezanosti ljudi preko njihovih potreb in načinov, kako pripraviti in priskrbeti sredstva za nje, se na eni strani povečuje kopičenje bogastev, kajti iz te podvojene občosti izhaja največji dobiček, kakor se na drugi strani povečuje oposamljenje in omejenost posebnega dela in s tem odvisnost in stiska razreda, ki je vezan na to delo, s čimer je povezana nesposobnost občutenja in uživanja drugih svobod in če posebej duhovnih prednosti civilne družbe. Padec velike množice pod mero nekega subsistenčnega načina, ki sam od sebe regulira, ki se sam od sebe regulira kot nujen za člana družbe in s tem izguba občutja pravice, pravičnosti in časti, da živiš od lastne dejavnosti in dela, privede do porajanja drhali. To pa hkrati še toliko bolj olajša koncentracijo nesorazmernih bogastev v rokah nekaterih. No, v bistvu kot vidimo je Hegel daleč od tega, da bi civilno družbo slikal kot nek zemeljski raj človekovih pravic in svoboščin, zato ker s precejšno kritično ostrino detektira ravno procese civilne družbe, ki neke nepregledne množice ljudi pahnejo v revščino in jih reducirajo na drhal, ki je v bistvu ropa na vsakršnih pravic in svoboščin. In pri obravnavi tega problema se Hegel v bistvu tudi ne zadovoljuje z ukrepi, ki bi recimo revščino radi odpravili z sklicevanjem na moralnost ali pa s kakšnimi pozivi k dobrodelnosti in miloščini. Na več mestih v bistvu kritizira tedanje razmere v Angliji in na Škotskem, kjer je tako imenovana drhal prepuščena lastni usodi in napotena na neko javno prosjačenje. Pomoč v obliki dobrodelnosti oziroma miloščine je, kot pravi Hegel, za sebe in v svojih učinkih odvisna od naključnosti. Zato tudi Hegel zatrdi, da je prizadevanje družbe usmerjeno k temu, da bi v stiski in njenem odpravljanju iznašla in vzpostavila obče in odpravila potrebo po omenjeni pomoči. Skratka, problem revščine je v bistvu po Hegelu lahko rešen le, ko ni več potrebe, da bi pač usodo revežev prepuščali neki arbitrarnosti, dobre volje, moralno vzvišenih dobrodelnikov. Problem revščine konec koncev lahko reši le neka obča instanca, instanco dejanske občosti pa po Hegelu v bistvu lahko zagotovi le država, oziroma le država je ta instanca dejanske občosti. Hegel državo opredeli kot neko dejanskost naravne ideje. Država je, što pravi Hegel, naravni duh kot substancialna volja, ki se misli in ve in to, kar ve in kolikor to ve, tudi izvrši. Prav, v bistvu ima država neko neposredno eksistenco v samozavedanju posameznika, svojo posredno eksistenco pa ima v njegovi vednosti in v dejavnosti, v bistvu v praksi, če hočete. Država je v bistvu mesto, kjer svobodna volja posameznika pride do neke najvišje pravice, hkrati pa ima država tudi največjo pravico nasproti posameznikom, katerih v bistvu najvišja dolžnost je ravno ta, da so člani države. Hegel že na samem začetku razdelka o državi svari pred identifikacijo države s civilno družbo. Zoprstavi se recimo Johnu Locku, ki državo opredeljuje kot nek goli podaljšek civilne družbe kot na družbeni pogodbi utemeljeno institucijo, katere smotr je pač varnost in zaščita lastnine ter osebne svobode. To vrstna določitev države v bistvu predpostavlja, da je poslednji smotr, zaradi katerega so posamezniki združeni v državo, interes posameznikov kot takih. Iz česar pa v bistvu sledi, da je biti član države nekaj naključnega. Če so v bistvu pravice in če te pravice in dolžnosti posameznikov stojijo in padajo na družbeni pogodbi, potem namreč to pomeni, da te pravice in dolžnosti nimajo nekega občega značaja. Po Hegelu pa dejansko državo bistveno opredeljuje ravno moment občosti, ki jamči za univerzalnost pravic in dolžnosti, ki ravno v bistvu kot univerzalne ne morejo biti reducirane na nek predmet menjave med posamezniki. Zdaj, družbena pogodba sama po sebi preprosto ne more jamčiti univerzalnosti pravic in dolžnosti, zato ker, če delimo v bistvu dve stranki, skleneta pogodbo in pri tem ne prepoznavate neke višje instance posredovanja, potem to pomeni, da lahko vsak od teh dveh posameznikov kadarkoli prekliče to pogodbo. Kar pa v bistvu se tudi
kar na koncu nekako pokaže na to, da so bile tiste pravice in dolžnosti, ki izhajajo iz pogodbe, nekaj naključnega in ne nekaj pač nujnega in tudi pač univerzalno zagarantiranega. Te pravice in dolžnosti, ne, ki pač izhajajo iz pogodbe, so v končni instanci utemeljene na neki arbitrarnosti delovanja posameznikov. Država mora po Hegelu zato biti nujno določena po neki formi in delovanju, ki se določa po občih zakonih in načeljih, po zakonih in načeljih, ki se ne kažejo kot naključni arbitrarni, ampak kot umni in kot nujni. Kot rečeno, v bistvu moderno družbo bistveno tudi po Hegelu ne opredeljuje ločenost sfer civilne družbe in države in s tem tudi v bistvu neka razdvojenost človeka na občana, ne, kot člana civilne družbe, prav nekega posameznika, ki sledi nekim svojim lastnim posebnim interesom in državljana kot člana države, ki participira na nekem občem življenju skupnosti. In zdaj, eden od Hegelovih zadatkov, temeljnih zadatkov, je v bistvu premostiti to ločitev, ki zaznamuje moderno družbo, ampak ne na nek način vrnitve v kako pač predmoderno stanje, kjer bi bila civilna družba pa država neposredno identični. Ne? V bistvu ločitev sfer države in civilne družbe je po Hegelu nek bistven moment udejanjene svobode, zaradi česar je treba v bistvu to neko enotnost med državo in civilno družbo nujno zasnovati na njuni razločenosti. Ne? Zato tudi Hegel potem v bistvu za to moderno državo predeli kot nek organizem, skozi katerega se uveljavlja enotnost posebnih in občih smotrov, ne da bi bil pri tem kršen, ne da bi bilo pri tem kršeno to, čemu Hegel pravi princip subjektivnosti. Ne? Če tudi so v bistvu zakoni države nad družino in civilno družbo, ali pa če tudi so zakoni in interesi družine in civilne družbe podrejeni državi in odvisni od nje, mora država pač posameznikom dopustiti, da uveljavijo svojo posebnost, da pač sledijo svojim zasebnim interesom. In tukaj je v bistvu ta princip, v tem je ta princip subjektivnosti. Ne? Le tako v bistvu lahko država individuumom omogoči udejanjenje neke konkretne svobode. Oziroma, kot upravo Hegel v 260. paragrafu, če citiram, ne, država je dejansko s konkretne svobode. Konkretna svoboda pa obstoji v tem, da ima osebna posameznost in njeni posebni interesi tako svoj dovršeni razvoj in pripoznanje svoje pravice za sebe v sferi družine in civilne družbe, kakor tudi sami po sebi preidejo v interes občega. Deloma z vednostjo in voljo pripoznajo obče in sicer kot svoj substancialni duh in delujejo zanj kot za svoj končni smoter, tako da niti obče ne velja in se ne izvede brez posebnega interesa, vedenja in hotenja, niti individui ne živijo zgolj za poseben interes kot privatne osebe, ne da bi obenem hoteli v občem in za obče in imeli učinkujočnost v zavesti tega smotra. Princip moderne države ima to neznansko moč in globino, da pusti principu subjektivnosti, da se dovrši do samostojnega ekstrema osebne posebnosti in ga krati zvede nazaj na substancialno enotnost in tako v njem samem ohrani to enotnost. Zapravo bom sprotil z nekimi vse preveč razširjenimi recepcijami, ki pač v Hegelu vidijo nekega proto-totalitarnega misleca, ki je pač zasnoval sistem, v katerem vlada totalen destruktizem države, ki ne dopušča kakršnekoli svobode individuma. Lahko vidimo, da v bistvu Hegel temu principu subjektivnosti, ki se uveljavlja ravno skozi pač neko svobodo posameznika, pripisuje centralno vlogo. Umešča ga med neke integrante konkretne svobode, ter v bistvu tudi eksplicitno zavrača kakšna pojmovanja države, kakšne je recimo Platonovo, kjer v bistvu ta princip subjektivnosti oziroma pravica do uveljavitve posebnosti ne pride do izraza. Ne? Moderno državo v bistvu bistveno v Hegelu določa to, da je zmožno vzpostaviti neko harmonijo med posebnimi smotri in občim smotrom, kar pa se v bistvu ne sme zgoditi tako, da je svoboda individuuma žrtvovana v imenu države. Ne? V bistvu država enotnost tega občega smotra in posebnega smotra individuuma vzpostavi le kolikor v bistvu državljani vedo in se v skladu s tem tudi verijo, da imajo v bistvu toliko dolžnosti, kolikor imajo hkrati pravice. Ne? V državi je v bistvu svoboda posameznika pripoznana kot objektivna pravica, kolikor so v bistvu državljani odgovorni za vse druge državljane,
do katerih imajo dožnosti, ravno kolikor imajo vsi tudi enako pravico. Ne, čeprav torej Hegel niti družine, ne, niti civilne družbe ne enači ali pa ne nekako subsumira direktno pod državo, pa vendarle pač civilne družbe in družine ne določa kot nekaj, kar je pač državi povsem zunanje. Ne. V bistvu nasprotno, Hegel pač posameznik ravno v državi najde svojo resnico, ne, ta svoj moment občosti, ampak ne na način, da bi se odpovedal pač svoji vlogi, ki jo ima v družini in civilni družbi. Ne. V bistvu družina in civilna družba sta sama v bistvu neka bistvena momenta ideje države, ki se pač v skladu s svojim pojmom razloči vanjo. In Hegel to poanto formulira takole. Ne. Dejanska ideja, duh, ki se kot v svojo končnost sam loči v tistih dve idejni sferi svojega pojma, v družino in civilno družbo, da bi iz njune idealnosti postal za sebe neskončni dejanski duh, tema sferama pri tem dodeli material te svoje končne dejanskosti. To je, individue kot mnoštvo, tako da se ta dodelitev na posameznika kaže kot posredovana z okoliščinami, samovoljo in lastno izbiro svoje določitve. Ne, zdaj, vidimo, da v bistvu pri Hegelu ideja privzame neko vlogo subjekta celotnega procesa, ki sledi nekemu svojemu neskončnemu smotru, medtem ko se mnoštvo individuumov prikazuje oziroma pač privzame vlogo nekega končnega materiala, v katerem se ponani ideja. Ampak Hegel skuša v bistvu pokazati, da je umno aktivno v sami realnosti, torej tudi pač v tem končnem materialu, v katerem se ideja ponani. Ne? V modernem svetu, v neki moderni družbi individumi pač po Hegelu delujejo svobodno, imajo subjektivno svobodo in ravno kolikor pač prakticirajo to svobodo, hkrati realizirajo svojo konkretno objektivno svobodo. Ne? Naloga države v bistvu po Hegelu zato tudi ni v tem, da bi po svoji podobi nekako do potankosti določila vsako celico družbe, ampak v tem, da vzpostavi neko harmonično, recimo, razmerje med organi družbe in jih konstituira v neko organsko celoto. Ne, zato država pač, saj Hegel ne skuša prikazati kot nekaj, kar bi od zunaj vnašalo umnost v to sfero civilne družbe in družine, zato ker je pač neko, če tudi nepopolno, to umnost mogoče detektirati že v obeh teh sferah, se pravi, pač v družini ali pa v civilni družbi. Ne. Že v družini recimo obstaja neka identiteta občega in posebnega, kolikor vsak član družine hkrati deluje s motrom pač ohranjanja lastne eksistence in tudi eksistence družine kot celote. Ne, zdaj, za konec tega povzetka v bistvu Hegla, sam še dodajmo to, da pač po Heglu država obstaja kot nek organizem v obliki politične ustave, ki se razloči v različne oblasti. Te različne oblasti so sicer, lahko bi rekel, nekako relativno avtonomne, ampak svoj obstoj vendarle dolgujejo celoti. Ne? Kot različne oblasti so same določene zgolj znotraj neke umne celote. De, politična ustava mora po Heglu biti umna, umna je pa, kolikor se v bistvu skozi njo država znotraj same sebe diferencira v skladu s svojim pojmom. In zdaj ta pojem države pa vsebuje tri momente, ne? Prav občost, posebnost in posameznost. Ne? Po Heglu je v bistvu najustreznejša politična ureditev ustavna monarhija, ker je pač le ta v sebi razčlenjena v skladu s temi tremi momenti pojma. Ne? Se pravi, vsebuje zakonodajno oblast, prav zakonodajna oblast pač določi, postavi neke univerzalne obče zakone, to je ta moment občosti, potem vladna oblast, ki v bistvu subsumira te posamezne sfere in posebne smotre, oziroma posebne primere pod obče, to je ta moment posebnega, in potem knežjo oblast, kateri pa pripada v bistvu moment subjektivne odločitve. In knežja oblast je krati tista, v kateri so potem te razločene oblasti strnjene v neko individualno enotnost. In to je v bistvu ta tretji moment pojma, ki je posameznost. In zdaj, na tem mestu pa prehajam k Marksovi kritiki Hegelove filozofije pravice. Zdaj, kako sem že prej omenil, je Marksova kritika Hegelovega državnega prava format razumljena kot pač neko prizorišče, na katerem se soočita to Hegelovo idealistično pojmovanje države in Marksovo materialistično pojmovanje države. Ne? Zapravo, po tej klasični neki interpretaciji Marksova kritika Hegla nekakšna pač Feuerbachovska postavitev Hegla, ki pač stoji
na glavi in nazaj na noge. Ne? Skratka, Hegelova napaka naj bi bila po Marksu v tem, da je neko abstraktno idejo države povzdignil v subjekt, ki določa materialno življenje empiričnih ljudi v sferi civilne družbe in družine, medtem ko bi čisto mogel storiti obratno, torej določiti to materialno življenje empiričnih ljudi v sferi civilne družbe kot tisto, kar določa državo. To vrstna razumeva daje nek vtis, neko, da v bistvu Marksova kritika Hegla v temelju empiristična, neko, da se v bistvu Marx s tem Heglovim pojmom ali pa idejam zoprstavlja z nekimi empiričnimi dejstvi. V samem izhodišču svoje kritike Hegla Marx res daje vtis, neko, da si zastavil nalogo neke empiristične kritike, zato ker v bistvu eden od temeljnih očitkov, ki ga Marx naslovi na Hegla, je res ta, ne, da Hegel pri obravnavi države in civilne družbe zaobrne subjektni predikat. Zdaj, kaj to pomeni? Marx se obrne ob 262. paragraf Heglovega orisa, ki ga lahko v bistvu na tem mestu ponovno navedem, čeprav sem ga prej že. Tam Hegel pravi, dejanska ideja, duh, ki se kot svojo končnost sam loči v tisti dve idejni sferi svojega pojma, v družino in civilno družbo, da bi iz njune idealnosti postal za sebe neskončen dejanski duh, tema sferama pri tem dodeli material te svoje končne dejanskosti. To je individue kot mnoštvo, tako da se ta dodelitev na posameznika kaže kot posredovana z okoliščinami samovoljo in lastno izbiro svoje določitve. Zdaj, v tem paragrafu je na eni strani duh oziroma dejanska ideja prikazana kot subjekt, ki v skladu z nekimi svojimi lastnimi principi zasleduje lasten smoter. Na drugi strani sva pač družina in civilna družba prikazani kot momenta, v katera se razloči ideja. Ideja ima v teh dveh sferah material svoje končne dejanskosti, material, v katerem se mora povnaniti, da bi pač postala neskončni dejanski duh. To delovanje ideje pa je posredovano z, kot pravi Hegel, z okoliščinami, samovoljo in lastno izbiro določitve. Marx v tem Hegelovem prikazu detektira tako imenovano inverzijo, oziroma pač ta zaobrat subjekta in predikata. In navedeni pasos pač Marx komentira takole. Ideja je subjektivirana in dejanski odnos družine in občanske družbe do države je dojet kot njena notranja imaginarna dejavnost. Družina in občanska družba sta predpostavki države, oni dve sta pravzaprav dejavni. Toda v spekulaciji se to obrne. Toda, če se ideja subjektivira, postanejo dejanski subjekti, občanska družba, družina, okoliščine, samovolja in tako naprej, tukaj ne dejanski. Objektivni momenti ideje, ki pomenijo nekaj drugega. Skratka, Marx Hegel tukaj učita, da le ta pač idejo poviša v subjekt, medtem ko družino in civilno družbo poniža v predikata ideje. Marx trdi, da pač država ne more obstaja brez civilne družbe in družine, ki sta nujni pogoji politične države. V Hegelovem sistemu pa je, kot pravi Marx, pogoj postavljen kot pogojeno, opredeljujoče je postavljeno kot opredeljeno, producirajoče je postavljeno kot produkt svojega produkta in tako naprej. Ne? Zdi se, da torej Marx v bistvu cilja na to, da Hegel pač napačno zapopade bistvo moderne države, ker jo v svojem prikazu postavi kot tisto določujoče, ne pa kot tisto določeno. Ampak malo se v bistvu izkaže, da Marxova kritika ne cilja na kritiko Hegelovega prikaza odnosa med državo in civilno družbo in tudi družino kot zaobrnjenega, zato ker v bistvu Marx namiguje na to, da je moderni svet sam zaobrnjen. Ne? Kot bomo videli nekoliko kasneje, je po Marxu ta subjektivacija države rezultat dejanskega razmerja meščanske družbe, kjer se država se ne stoji, oziroma pač se nekako realno abstrahira od civilne družbe in družine, ter se vzpostavi kot neka avtonomna obča zadeva. Ne? In prav zato Marx v nadaljevanju zatrdi naslednje. Kar sem že omenil čist na začetku. Ne? Hegel ne zasluži graje zato, ker opisuje bistvo moderne države, kakršno je, ampak zato, ker to, kar je, opisuje kot bistvo države. Sprav, Marx Hegla ne kritizira zato, ker bi ta svet obrnil na glavo, ne? Zato ker v bistvu tukaj Marx eksplicitno zatrjuje, da Hegel povsem pravilno prikazuje bistvo moderne države, kakršno je, vendar vprašanje je potem, kam točno v tem meri ta Marx očitek. Marx pravi, da je Hegel problem v tem, da to, kar je, opisuje kot bistvo države, ne? In kaj naj bi točno to pomenilo.
Zdaj, v tistem 262. paragrafu risa, ki smo ga navedli po Marksu, pač Hegel obravnava civilno družbo, družino, okoliščine in samovoljo in tako naprej, le kot pojav nekega posredovanja, ki ga ideja opravlja sama s seboj. Ne, zato civilna družba in družina, kot obstajata na ravni empirije, nista izraženi kot oni sami, ampak kot neka druga dejanskost. Ne, zato v bistvu po Marksu ta običajna empirija za zakon nima nekega svojega duha, ampak nekega tujega duha, duha dejanske ideje. Ne, prav tako pa v bistvu to, čemu Hegel pravi dejanska ideja, za svoje bivanja nima iz same sebe razvite dejanskosti, ampak v bistvu nič drugega kot običajno empirijo. Ne, zapravo, Marksov komanta je v bistvu, da v Hegelovem prikazu družina in civilna družba nista prikazani skozi neko svojo umno samoopredelitev, ampak sta kot umni določeni le od nečesa tretjega, torej pač od države kot dejanske ideje. Zato pač od smotra bivanja družine in civilne družbe ni njuno bivanje samo, ampak bivanje, ki ima ga podeli ideja države. Ne? Prav zato, ker v bistvu družina in civilna družba nista prikazani kot po sami sebi in za sebe upravičeni in nujni nasploh, sta prikazani le kot kakršni pač sta. Ne? In ravno kot taki, kakršni pač sta, sta na ravni empirije, pač sta na ravni empirije Hegel po Marksu neupravičeno prikaže kot umne momente ideje. Ne? Zdaj, v tem Hegelovem načinu prikaza se tudi po Marksu pač skriva nek akomodacijski značaj Hegelove filozofije. Hegelova filozofija po Marksu v bistvu upravičuje obstoječe stanje. Ne, Marx se skratka ne pridružuje kakšnim nem kritikom, ki bi pač radi Hegelov oris prikazali kot neko delo, ki opravičuje neke specifične politike pruske monarhije v Hegelovem času, ne učitam nekega plečeplazenja pred Friedrichom Wilhelmom III, ampak nasploh pač ne išče nekih, ne gre za neko sumničevo iskanje skritih političnih namenov, ki ne bi jih imel pač Hegel pri pisanju svojega orisa, ampak poskuša pokazati na nek akomodacijski značaj samega Hegelovega filozofskega prikaza. Zdaj, pri tej kritiki Marx Hegel že zdaleč v bistvu ne očita idealizma, ampak mu, kar je precej presenetljivo, očita nek nekritični empirizem. Ne, po Marxu namreč pač Hegel empirično dejanskost sprejme tako, kakršna je in jo na to razglasi za umno. Ampak te umnosti ne izpelje pač iz te empirične dejanskosti same, ampak to dejanskost prikaže kot moment njeni zunanje ideje. Zdaj, po Marksu zato Hegel od zunaj vnaša logiko na predmet svojega znanstvenega prikaza. Ne? Zato pač Marx pravi, Hegel daje svoji logiki politično telo, ne daje logike političnega predmeta. Zapravo Hegel očita, da ne prikazuje imanentne logike samega predmeta, ampak v bistvu vnaprej izdelano logiko aplicira na predmet. Skratka, Marksov očitek Hegelu je precej hegelovski, ne? Zato ker sam Hegel recimo v predgovoru k znanosti logike opozarja na nezadostnost neke formalne logike, ki je zunanja glede na svoj predmet. Ne? In podarja, da logiko zaznamuje ravno to, da se v ničemer ne loči od svojega predmeta oziroma od svoje vsebine. Ne? Logika v Hegelu samem ni nekaj, kar bi bilo mogoče aplicirati na neko od nje različno vsebino, ampak nekaj, kar lahko opazujemo ravno na nekem imanentnem razvoju same vsebine. Zdaj, to svojo kritiko Hegla Marx nadaljuje in tudi nekoliko nadalje precizira, ko podrobno gled vzame Heglovo obravnavo politične ustave. Ne, v 269. paragrafu Hegel najprej državo opredeli kot organizem in potem nadaljuje na sledeč način. Ta organizem je razvitje ideje v njene razlike in v dejanskost le teh. Te razločene strani so tako različne oblasti in njihova opravila in aktivnosti, z njimi se obče nenehno proizvaja in sicer, ker so različne oblasti določene z naravo pojma, na nujen način in ker je prav tako predpostavljeno v svoji produkciji, se obče tudi nenehno ohranja. Ta organizem je politična ureditev. Hegel tudi politično ustavo opredeli kot organizem, oziroma organizem države opredeli kot politično ustavo. Ne? In
Marx zatrjuje, v bistvu, da je okay, velik napredek, če se različnost oblasti ne opazuje pač kot nekaj mehanskega, ampak kot nekaj organskega, kot živo in umno razločevanje. Ampak po Marxu je pri Hegelu simptomatičen problem ta, da ta organizem, ki se razloči v različne oblasti, Hegel izpeljuje iz neke abstraktne ideje. Ne? Hegel namreč pravi, da je organizem razvitje ideje v njene razvitje in dejanskost le teh. Ampak v tej ideji Hegel pove zgolj to, da je pač ideja, ne? In za izhodišče torej jemlje neko povsem abstraktno idejo. In Marx kritizira zlasti ta moment Hegelove izpeljave. Ne? Hegel ne kritizira zato, ker organizem ali pa politično ustavo izpeljuje iz ideje, ampak zato, ker ta organizem izpeljuje iz abstraktne ideje, ne? Ki ne zajame samih specifik političnega organizma. Ne? Po Marxu ne moramo preprosto reči, da je razvoj ideje v državi politična ustava, le razvoj pač specifične politične ideje ali pa specifične ideje države je politična ustava. Ne? Zato Marx v bistvu bolje komentira ta hegelopasus. Ne? Če rečem, ta organizem je razvoj ideje k njenim razlikam in tako naprej, če čisto nič ne vem o specifični ideji politične ustave. Isti stavek je mogoče povedati o živalskem organizmu z isto resnico kot o političnem. Ne, zapravo, po Marxu je torej problem v tem, da Hegelova obča opredelitev ideje ne more zajeti tistega, kar je na politični ustavi specifičnega. Ne. In to Hegelova početje v bistvu za Marxa zopet dokaz, da Hegel na svojo znanost države, recimo temu, aplicira neko naprej izdelano logiko, s katero pač države ni možno zapopasti v njenem lastnem specifičnem bistvu. Zdaj smo navedli neke ključne točke, na katerih Marx na neki bolj splošni ravni kritizira Hegelov prikaz, razmerja med državo in civilno družbo, tudi družino. V nadaljevanju se Marx obregne še v nekatere bolj specifične tematike Hegelovega orisa, posveti se pa Hegelovi razčlenitvi politične države v zakonodajno, vladno in knežjo oblast, ne, kritizira Hegelovo pojmovanje vsako od teh treh vej oblasti posebej. Zdaj, jaz bi se posvetil tukaj samo Marxovi kritiki Hegelovega pojmovanja zakonodajne in sodne oblasti, njegovo kritiko knežje oblasti oziroma pač kritiko institucije monarha bom izpustil, ker je pač monarhija nekako pase, ni več aktualna. Najprej prehajamo na Marxovo kritiko Hegelovega pojmovanja vladne oblasti. Kot smo že omenili, Hegelov oris temelji na eni od temeljnih karakteristik moderne družbe, torej na ločitvi države in civilne družbe. Zapravo, država je v moderni družbi mesto zasledovanja občega smotra, medtem ko je civilna družba mesto zasledovanja posebnih smotrov, kjer posamezniki pač sledijo zgolj lastnim interesom in vse druge posameznike obravnavajo le kot neko sredstvo za zadovoljevanje svojih interesov. Ne? Prav zato je gospod Hegelov oris po Marxu spis, v katerem je ustrezno zajeta ta ločitev države in civilne družbe. In prav zaradi tega tudi Hegel po Marxu detektira neko nepomirljivo, neko nereduktibilno nasprotje, ki zaznamuje to ločitev. Ne? V 261. paragrafu Hegel namreč zaprjuje naslednje. Nasproti sferam privatne pravice in privatnega blaga, družine in civilne družbe je država po eni strani zunanja nujnost in njena višja sila in njihovi zakoni in interesi so podrejeni njeni naravi in odvisni od nje. Hegel torej detektira, da država po eni strani posameznikom nastopa nasproti kot neka tuja zunanja sila in po Marxu v bistvu prav s tem Hegel opiše dejansko stanje moderne družbe. Ampak Hegel se seveda ne zadovolji s tako koncepcijo države kot nečesa povsem zunanjega, civilni družbi in družini. V tem paragrafu, ki smo ga navedli, namreč potem nadaljuje takole. Vendar je država po drugi strani njihov imanentni smoter in ima svojo moč v enotnosti svojega občega končnega smotra in posebnega interesa individuov. Zdaj, po Marxu Hegel tu pokaže na nerazrešljivo antinomijo med občim in posebnim, ki jo bo sicer potem prek svoje nadaljne izpeljave skušal odpraviti z prikazom pač najrazličnejših mehanizmov posredovanja, ampak to pač po Marxu ne bo uspelo. Zdaj, ker, kot smo že dejali, Hegel principu subjektivnosti daje oziroma pripisuje bistven pomen,
civilne družbe in države ne, civilne družbe ne prikaže kot nekaj, kar bi bilo v bistvu neposredno določeno strani države kot neke zunanje sile. Ampak krati se Hegel seveda zaveda, da je civilna družba zaprečena z nekimi inherentnimi antagonizmi, z nekimi protislovji, ki jih pač sama ne more razrešiti. Ne. Zato Hegel poskuša prikazati, kako je moč te posebne interese civilne družbe in obči smotr države prek mehanizmov posredovanja, v bistvu, kako je mogoče prek teh mehanizmov posredovanja med te dva smotra vnesti neko harmonijo, ki pa ne bo v bistvu kršila, ne bo kršila principa subjektivnosti. Ne? In prav oziroma na ta problem tudi Hegel obravnava oziroma izpeljuje različne organe vladne in zakonodajne oblasti. Ne? Pri tem je potrebno podariti, da Hegel organe vladne in zakonodajne oblasti izpeljuje iz stanov, ki obstajajo v civilni družbi. Ne? Ti stanovi so v bistvu po Hegelu trije, imamo najprej substancialni stan, tu pač stan, ki ima svoje premoženje v produktih zemlje, potem imamo podjetniški stan, sem spadal v Hegelu vse, ne, rokodelci, tovarniški stan, trgovski stan in tudi tako imenovani obči stan, to so v bistvu državni uslužbenci, ki imajo v bistvu za svoje opravila, za svoje opravilo obče zadeve države. Zdaj, v Hegelu so državni uslužbenci tisti, ki konstituirajo vladno oblast in so tudi odgovorni za izvrševanje odločitev, ki jih odobrimo na. Zdaj, državni službenci imajo kot privatni stan, ki je obči stan, v bistvu za svoj posebni smoter, sam obči smoter. Ne? Prav v zasledovanju svojih posebnih interesov, pač po Hegelu zasledujejo obči interes države. Ne? Obče in posebno zato v tem primeru, primeru občega stanu sovpadata. Obči stan kot tisto posebno, ki je v državi, v bistvu tisto posebno, ki prav se povzdigne v državo oziroma obstaja v državi kot obče, je po Hegelu bistven mehanizem posredovanja, ki nekako pomirja nasprotje med posebnimi smotri civilne družbe, civilne družbe in občim smotrom države. Zdaj, obči stan je pač tudi potem po Hegelu po eni strani direktnem kontaktu z monarhom, po drugi strani pa skuša interese korporacij v civilni družbi uskladiti z občim interesom države. In zdaj, Marksova teza je v bistvu, da Hegel s tem prikaže politično ureditev, ki da prosto pot dominaciji državnih uslužbencev oziroma birokracije. Ne? Poleg tega se v bistvu ostro zoperstavi Hegelovemu poskusu identifikacije ali se nekega zelo približanja smotra birokracije v državi in smotra korporacij v civilni družbi. Ne? Marks v bistvu argumentira, da Hegel v bistvu ne prikaže nič drugega kakor neko akomodacijo med birokracijo in korporacijami. Ne, tako duhu korporacije v bistvu pusti, da zaživi v državi. Ne. Obči stan pa skuša v bistvu prikazati kot stan, v katerem obče in posebno se opadeta, ampak pokaže v bistvu stan, le stan, ki svoj posebni smoter postavi za obči smoter države. Ne. Zato v bistvu Marx pravi, da so korporacije na nek način le poskus civilne družbe, da bi postala država, medtem ko je birokracija sam poskus države, da bi postala civilna družba. Ne? Zabrav, po Hegelu, oziroma po Marksu, Hegel z obravnavo tega občega stanu ne prikaže tistega, kar si je zadal, nekaj sprave med posebnimi smotri in občim smotrom. To Marksu kritiko bom še v nadaljevanju malo preciziral, ampak skratka, tukaj ta nereduktibilna antinomija med občim in posebnim po Marksu pač ustraja in je z birokracijo celo konsolidirano. V bistvu gre pri birokraciji za neko institucionalizacijo tega protislovja. Ne? Birokracija ne pomirja nasproti med občim in posebnimi smotri, ampak jih v končni instanci intenzivira. In zato je v bistvu po Marksu predpogoj za spravo med posebnim in občim smotrom pač ni nič drugega kot odprava same birokracije. Zdaj, za konec bom sam na kratko obravnal še Marksovo kritiko Hegelovega zakonodajne oblasti. Zdaj, Hegel pri obravnavi zakonodajne oblasti ponovno skuša prikazati različne instance posredovanja, ki ne med civilno družbo kot pač sfero posebnega in državo kot sfero občega vnesejo nekakšno spravo. Ne? Tudi zakonodajna oblast je v bistvu po Hegelu instanca, ki omogoča participacijo članov civilne družbe v
občih zadevah države. Potem tu zakonodajna oblast stoji iz treh momentov, ne, iz monarhičnega momenta, iz vladne oblasti in iz stanovskega momenta. Zdaj, ta slednji, torej stanovski moment, je prikazan kot nek posredniški organ med vlado nasploh na eni strani in ljudstvom razpoščenim do posebne sfere in individume na drugi strani. Zdaj, pomaču se tega, ko obravnava stanovski moment v zakonodajni oblasti, v bistvu izneveri svoji začetni zastavitvi, po kateri sta civilna družba in država nekaj ločenega. Ne? Namreč, pač v civilni družbi so, kot smo že dejali, pač posamezniki razdeljeni v tri stanove, v substancialni, podjetniški in občji stan. Občji stan izvaja vladno oblast, medtem ko sta ta substancialni in podjetniški stan reprezentirana v zakonodajni oblasti. Zbrav, Hegel tako izhaja iz distinkcije stanov, ki obstaja na ravni civilne družbe, ampak skuša te distinkcije podeliti nek političen pomen znotraj same države. Ne? Zbrav, recimo Hegel ta občji stan obravnava v 303. paragrafu, ne, in če ga citiram, pravi takole. Občji stan, ali podrobneje stan, ki se posveča službi vlade, ima že neposredno v svoji določitvi, da ima za smotr svoje bistvene dejavnosti obče. Privatni stan pride do političnega pomena in aktivnosti v stanovskem elementu zakonodajne oblasti. Ta stan pa pri tem ne more nastopiti niti kot gola nedoločena gmota, niti kot v svoje atome razpuščeno mnoštvo, temveč kot to, kar že je, namreč kot razločen v stan, ki se opira na substancialno razmerje in v stan, ki se opira na posebne potrebe posredujoče delo. Posebno, ki v tem oziru dejansko je v državi, se le na ta način resnično naveže na obče. Tomarčo se prav tukaj Hegel, ki sicer izhaja ne, iz ločitve med civilno družbo in državo, izneveri tem izhodišču. Razločitvi individumov v stanove znotraj civilne družbe namreč pripisuje političen pomen. In s tem v bistvu civilni družbi pripisuje političen pomen. Ne, če tudi pač individumi kot člani civilne družbe zasledujejo zgolj pač svoje lastne interese, jih Hegel tu prikazuje, kot da bi bili v bistvu v sami sferi civilne družbe politično določeni, ne, že na neki ravni občega. Prav, če bi bil Hegel konsistenten, bi moral po Marksu preprosto izpeljati zaključek, da privatne osebe civilne družbe lahko delujejo politično zgolj in samo, kolikor pač zanikajo svojo identiteto člana civilne družbe oziroma tudi določenega stanu civilne družbe, kateremu pripadajo. Zato ker je civilna družba prav v bistvu privatna sfera, ki individume naredi apolitične oziroma jih odstrani iz sfere občega kot politične sfere. Je, moderna družba namreč po Marksu v bistvu temelji na neki abstrakciji države in to na abstrakciji, v bistvu, za katero lahko rečemo, da je realna. Ne, Marks podarja, da so bili zgolj v predmodernih družbah, primimo v neki srednjeveški družbi, stanovi v sferi civilne družbe neposredno že politični stanovi. Ne. Medtem ko v moderni družbi stanovi civilne družbe ravno nimajo političnega pomena, zato ker so postavljeni izključno kot zadeva privatne sfere. Zdaj, do te spremembe v Marksu zgodovinsko pride z francosko revolucijo, ne, ki naredi stanovske razlike civilne družbe za zgolj socialne razlike, za neke razlike, ki obstajajo v privatnem življenju, ne, ki pa so brez pomena v političnem življenju. Ne, s tem se v bistvu dovrši ta ločitev življenja civilne družbe in življenja države od tega življenja odtegnjene, neke abstrahirane oziroma avtonomizirane politične družbe. Ta razcep moderne družbe pa se na zadnje seveda zrcali v samem razcepu modernega individuma, se pravi tem razcepu na državljana, katerega določitev zanika njegovo posebnost in to zanikanje posebnosti je za individuma po drugi strani pogoj, da se lahko uveljavi kot državljan na ravni občega. Ne? Zbrav, posameznik je lahko član civilne družbe le ukolikor se upade z neko svojo posebno stanovsko določitvijo, ki pa je radikalno odrezana od sfere politike, od sfere občega. In z ozirom na to v bistvu temeljno dvojnost moderne družbe, v bistvu Marx neko najustreznejšo analogijo za moderno družbo najde v krščanstvu. Ne? Zato ker tudi v krščanstvu so pač vsi ljudje, pa ne bodo pač v svoji posebni empirični eksistenci še tako bedni, vsi postanejo pač člani občega Božjega kraljestva. Ampak v bistvu člani tega kraljestva postanejo zgolj v
onostranstvu, ne zgolj, ko je pa že izničena njihova eksistenca kot empiričnih posebnosti. Medtem ko pač v to stranstvu vedno ostanejo oziroma ostajajo to, kar so. Ne? In podobno v bistvu država v moderni družbi, civilno družbo nekako odreši njenih grehov, tako da v bistvu vse individume, ne glede na njihov privatni položaj, pač naredi za člane obče sfere države, ampak na v bistvu občem državljani vendar lahko participirajo le kot abstraktni državljani, ne? Torej kot odrezani od svoje posebne empirične eksistence v sferi civilne družbe. Ne? In ravno ta, če ne zdaj zaključim, ta razcep moderne družbe, ne, ki ga po Marksu Hegel, vsaj v izhodišču svoje izpeljave, prikaže bolje, kot v bistvu kdorkoli drug pred njim, je po Marksu preprosto nereduktibilen. Ne? Vsi Hegelovi poskusi opredeljevanja mehanizmov posredovanja, ki naj vnesijo neko spravo, neko harmonijo med to sfero posebnega in občega, se zato v bistvu po Marksu lahko izkažejo zgolj za neko institucionalizacijo ali pa za konsolidacijo te temeljne nespravljive dvojnosti. Ne? Dvojnosti, katere je možno v bistvu premostiti v končni instanci zgolj z neko radikalno transformacijo moderne družbe, ki pa ne terja nič manj kot odprave same države. Hvala, Sašo, za to zanimivo predavanje. Zdaj pa besedo seveda dajem vam za komentarje, vprašanja, kritike. Igram. Kar. Samo eno precizacijo bi, ker si med predavanjem na začetku omenil politično ekonomijo, da je to znanost. Ne? Znanost je lahko ekonomija, kadar se je lotevamo po metodah pač znanstvene analize ali preprosto znanstvenih metodah. Takrat je kot teorija lahko znanost. Medtem, ko je lahko tudi praksa. Ne, ni samo znanost. Politična ekonomija ni samo znanost, ampak je lahko tudi praksa. Praksa je takrat, kadar v ekonomskih ukrepih, makroekonomskih odloča politika. Takrat je politična ekonomija praksa. In Marx se je ukvarjal predvsem za filozofijo politike in prava in šele potem tudi nekoliko za ekonomijo, ampak tale, to področje se mu ni najbolj še posrečilo, to moramo priznati. No to, to sem želela povedati. Hvala. Čo? Ja, ne vem si, a je bilo to vprašanje? Ne, samo precizacija. Ok, da, morda še kakšna druga intervencija. Ok, ampak kako misliš, da... kako bi ocenil ultimativni, mislim, končni produkt te Marksove kritike? Mislim, vse to, kar mi steče v Marksovem delu, ne obstaja to, to kar je, to, mislim, to projekt, ki ga zariše, da pač, da, mislim, transformacija družbe, ki se zdi, da okay, vse zahteva neko preskok med tema dvema, med sferom civilne družbe in državo, mislim, ima to kakšno mesto, ampak kakšen bo še bil potem prelom poznega Marksa, no? Recimo na tem, recimo, da koliko staja zvez temu metodološkemu programu, ki ga recimo implicira skozi kritiko Hegla in na drugi strani, koliko je to povezano z kako se njegova koncepcija politične emancipacije ostaja skladna s tem, z tem, kar je bilo celo po kritiki. Ja, mislim, da se ta koncept politične emancipacije, vsi se ga ne omeni, recimo že v teh tekstih, v katerih eksplicitno piše o Hegelu, ampak v bistvu pač pride nekako središče v tem kontekstu, ko razpravlja o židovskem vprašanju, o tem pisanju, mislim, da ne bolje, da ne je to. Kasneje in v bistvu tam nekako izhodišče je nekako isto, no? V bistvu izhaja iz te kritike, ne? Tudi tam v bistvu opredeli to neko temeljno karakteristiko moderne družbe kot
okay, neko razcepljenost na državo kot sfero občega in civilno družbo kot sfero posebnega in potem pač okay, obravnava politično emancipacijo kot emancipacijo, ki vsem, recimo, posameznikom v določenih družbe mogoči, da se povzdignijo na to raven občega na ravni politike kot nekaj prosto nezadostnega. Ne? Zato, ker se pravi, tukaj ljudje, kolikor se politično emancipirajo, emancipirajo ravno kot to, kar v svoji empirični eksistenciji niso. Ne? Emancipirajo se kot abstraktni individumi, kot individumi, ki obstajajo ravno, kolikor pač abstrahirajo od tega, kar na ravni svoje empirične eksistence so. Zdaj, zdaj kako to odpraviti? Ne? Zdaj, v bistvu, tukaj se malo nek tak političen preobrat zgodi med letom, po mojem, med letom 43 pa 44. Se pravi, ravno tukaj v tem tekstu Marx še nekako cilja na demokracijo, se pravi pač Hegelovi in monarhiji zoprstavlja demokracijo kot tisto ultimativno rešitev. In tam v bistvu ta zaobrat subjekta in predikata formulira, kaj ga bi tako mogli v bistvu po mojem bolj razumeti kot nek jansko politični program Marksov, bolj kot neko teoretsko gesto. Ne? Marx pač ravno tam pravi, ok, Hegel recimo pravilno opisuje stanje moderne družbe in Hegel opisuje recimo državo kot neko, mislim, recimo v nanju idejo, ki svoj material recimo dobi v nekem množku državljanov, ki predstavlja pač nek material te njene končnosti, v kateri se v bistvu ta ideja države ponani. Ne? Se pravi, suverenost tam dejansko, suverenost v tisti prvi obči moment države dejansko nastopa kot nekaj neodvisnega od teh individumov, kot nekaj, kar rabi te individume, ne? Če pa, ne, kot Marx pravi, pa štartel iz, recimo, začeli iz neke nasprotne smeri in bi začeli recimo iz ne, samih individumov, iz ljudstva in potem pač državo koncipirali kot nekaj, mislim, kot nekaj, v čemer se to ljudstvo upredmeti, ne, bi lahko pol v bistvu dejansko ta občost postala občost samih državljan. Ne, zapravo pač v bistvu so tam, tam je Marx pač zgolj nekako nek radikalen demokrat, no, v bistvu so dni političnega dejanja tega upredmetenja na volitve, no, končne instanci, ampak potem že nekako cilja, že leto kasneje nekako pomažil, kjer postane v bistvu potem komunist tudi eksplicitno, ne, na to, da preprosto je treba pač samo distinkcijo med civilno družbo in državo odpraviti. Ne. Dobro, zdaj to se tudi nekako abstraktno sliši in tudi pri Marxu pač ostaja na neki zelo abstraktni ravni. Skratka, pač kaj govori o tem, da je državo potrebno odpraviti ne, na tak način, da se v bistvu ravno da si individumi v svoji čisto empirični eksistenci na ravni civilne družbe apropriirajo to občost in potem pač okay, nekako vzpostavi neko vizijo, v kateri pač individumi v svoji empirični eksistenci že v bistvu obstajajo kot obče. Ne? Zdaj, kako bi točno to zgenil, jaz res ne vem, oziroma si ne znam predstavljati. Ja, mislim, ja, okay, če malo bolj precizno. Zdaj, na koncu rekel, da v zadnjem delu predavanja, kako Marx kritizira, okay, kritizira Hegelove načine premoščanja ob tega prepada med civilno družbo pa državo. Zdaj, mislim, v resnici ne vegel, kaj je to kritika, kaj je to imanentna kritika Hegla. Mislim, jaz bi rekel, bolj, da ni pač Hegel jasno ne imel problema z nobeno platijo, niti da je pač, da sta izvorno ločeni civilna družba pa država in niti to, da se poskuša delati vmes neke poskuse posredovanja, ne, da pač imaš, ok, eden izmed stanov je pa tak, ki je že neposredno občin v svoji posebnosti, pač občin stan, vmes pa pa še nekaj te stanovi, ta sprava tisto dejansko posebnosti, ne pravim občosti. Ok, mislim, da to v bistvu Marx le, mislim, da to ne more biti zaceljeno, to je na nek način tudi Hegel že vedel, ker pač nista isto in tako. Mislim, jaz bi ocenil na konc, da vsem pač Marx izhaja iz, mislim, da kar je, pozicija njegove kritike je to stališče neposrednega izenačenja, posebnega pa občega, recimo nek neposredno demokratičen moment, ki pa v zadnji instanci, mislim, je zunanje glede na Hegla in je lahko pač neka
neka, recimo temu teoretska fikcija, no? Pač neka združitev, ki si jo lahko rečeš, da misliš, ker pač izhaja, ker je ne gledaš neko stanje, ker je ker ni udejanje na ta združitev, no? Ampak morda jo zares ne obstaja na nobeni način na moderni družbi. Tako, to bi se strinjaš. Ja, se strinjam, mislim pa vse. Ne more biti nič drugega kot fikcija, mislim pač, da te lahko predelimo zbolj kot pač na neki čist abstraktni ravni. Tudi pač, kakor sem že prej rekel, Marx ostaja na tej ravni. Zdaj, mislim, sam, mogoče pač glede tistega čist prvega komentarja glede teh mehanizmov posredovanja, ja, si, mislim, tukaj je zelo ambivalentno, ne, ker pač ja, si, to, kar si rekel, Hegel najprej razloči te dve sferne, ne, potem pa jasno pač tudi pokaže, ne, in pač to je tudi njegov namen, ne, pokazati, kako pač pride do neke spojitve teh dveh instanc. Ne. Ampak Marxova nekako taktika kritike Hegla je, da ga zagrabi recimo potem za prvo trditev in potem pač, okay, kritizira, zakaj ni pač ravno na tistem razcepu ustrajal povsem do konca. Ne. Ampak nekako in mislim, da problem se pokaže recimo predvsem tam, kar sem že govoril, recimo pri Heglovi obravnavi občega stanu, ne, v bistvu Marx skuša pokazati, ne samo, da je tukaj Hegel nekako, kaj se napačno formuliral ali kakorkoli že nekonsistentno formuliral neko posredovanje, ampak da je v bistvu tam Hegel sam v bistvu pokazal, da mislim, v samo civilno družbo je dal politiko. Zapravo pač občji stan je že v svoji čist stanovski privatni eksistenci določil kot nekaj občega. Ne. Ampak krati je pa v bistvu sam Hegel recimo rekel, da recimo občji stan lahko deluje kot nek stan, katerega poseben interes neposredno se upade s občim interesom, le okolikor je v bistvu odrešen naloge oziroma pač te nujnosti zasledovanja svojih posebnih interesov na ravni civilne družbe. Ne. Spravo pač Marxova poanta bi pol bila, da Hegel je s tem sam dokazal, da je pač nek privatni stan, lahko političen stan zgolj, če se odreče temu, da je privatni stan. Ampak vendarle ga pa Hegel pod političnega obravnava ravno kot privatni stan. Recimo, okay. Še kdo? Zdaj, mislim, pač v spredju Marxove kritike Hegelovih nazorov o državi je pač kritika ideje o samopartikularizaciji oblasti, da bi bila ta lahko kakorkoli pač univerzalna, objektivna, harmonična in da pravzaprav je vedno ta samopartikularizacija pravzaprav partikularizacija že pač interesa nekih skupin. Ne? In to je pač, mislim, to je kritika Prusije. Ne? Hegel, pardon, Marx je pač iz Berlina potem presel v Prusijo, v državo, tudi politično torbo, kot če bo čez, ne vem, 30 let začela harati po Evropi, ki pa je, in je že pač tako motor nastajajočega kapitalizma, pa vendar ugrabljena, pardon, pa vendar pač trdno pod oblastjo neke pač stare aristokracije, tega junkerskega razreda in tako. Ne? To ne se zdi, da je pač v spredju kritike pravice. Ampak zdaj, ko ti praviš, da recimo, ko Marx očita Hegelu, da preslikava empirično državo v idejo države, da to pravzaprav ni idealizem, ampak empiricizem, mislim, in my charitable reading je to v bistvu blazno napreden v pogled. To je nekaj, s čemer pa potem lahko začneš kritizirati tudi Dandiga, ne? Kljub temu, da je navidezno egalitarna, skriva v sebi pač neke politične in razredne konflikte. In to je pač to neskladje med formo in osebino, ki je blazno pomembno za Marxovo nadaljno pač teorijo, razvijanje teorije blagovne forme in tako naprej. In tukaj začnemo potem pač govoriti o mladih in starih Marxih in tako. Ne? Oprosti, zdaj, moje vprašanje je sledeče. Se mi zdi, da če, ali pretiravam s tem, kaj je tako napredno pogled Marxa postavljam že v tako zgodne delo, ne, v 30-ta, in če ne,
zakaj potem Marx leta 1848 se vrne nazaj na to, da piše, da je pač država, kako že, pač izvršni odbor vladajočih slojev in tako naprej. Skratka, da pač, da na področju teorije države, ali lahko rečem teorije državne forme, da pravzaprav naredi regresijo srednji Marx v mladega Marxa in šele potem umre, preden mu tegne narest pač visoko razvito teorijo na področju teorije države kot pozni Marx. Skratka, da ni to samo nek prelom, pa zdaj lahko rečemo, da je to radikalni prelom ideologije in znanosti med mladim in starim Marxom, ali pa identificiramo trenutne štiri kontradikcije, ali pa 17, whatever, ampak da pravzaprav gre na področju pač teorije države res za regresijo, ne pa samo za mladost. Ja, najprej glede tistega tvojega prvega komentarja, če sem prav razumel, sem rekel, da je Marx najbolj nekako ciljal na to, da je skušal v bistvu tist navidezno univerzalni nek občin interes razkrinkati kot v bistvu nekaj posebnega. Ne. Mislim pač, ok, tudi to je bila na nekaterih mestih recimo Marxova intenca, ampak še bolj je bila njegova intenca kritika pač ravno države kot povsem občega interesa. Ne. Prav pač dejansko kot same forme neke avtonomizirane občosti, ki je ločena od civilne družbe, ki se vzpostavi v moderni državi. Prav pač kritika samega tega razmerja med občostjo in posebnostjo, ne, ki v bistvu ni razkrinkavanje občega kot posebnega, razen mogoče na neki točki. Ne, se to je isto. Mislim, da, ker samo ni dejansko občost, se tudi strinjam zraven, da je, gre za to, ja, pač ravno zato, ker je ločena, je posebna. Ker je mislim, občost, ki je ločena, je pač neka občost, ki ni občost. Teda, mislim, da ta momenta so pa, to res mislim. Zdaj, tudi, ker ne govori o občem stanu, da pač pravi, da mislim, to, kar so obči interesi, so v resnici interesi nekega posebnega stanu. Ja, no, na tej točki, ampak ne vem, to je mislim, res... Mislim, da je na nek način razlikavanje nek... Mislim, da je, ne imamo, ok. Mogoče se ne debate, ampak jaz bi se strinil s Dragano ponovno. Tudi jaz, sem opravljala, da se strinjam, sam ne vem, če je to v ospredju, mislim, a ni recimo... Mislim, ok, ne v ospredju. No, v primeru recimo občega stanu je v bistvu okay, to nek predmet kritike, se pravi, okay, tam kritizira tega koncepcija, da tam pač občin cel interes se upade tam nekako, ker Marx reče, da Hegel sam pusti prosto pod temu, da se tam posebni interes uveljavlja skozi neko kvazi občost. Ne? Ampak vendarle je pač, okay, tisto temeljno pri tej kritiki tisto, pač, ne vem, kritika same občosti kot občosti. Okay. Če se občost postavi kot občost, je v bistvu ravno zato pač dovršitev tega problema razcepa, ki ga Marx v bistvu kritizira. Mm-hmm. In okay, zdaj, če se na tisto tvoje vprašanje, ja, mislim, strinjam na nek način s tem, da pač pol pride do regresije, recimo vsaj, če potem beremo, o to, kaj recimo Marx pravi o državi v komunističnem manifestu, kjer kot si že omenil govori o državi kot v nekem izvršnem, mislim, kot nekaj neko instrumentalistično teorijo države, ima ne postavlja pa še neko buržoazijo, ki uporablja in zlorablja ta državni aparat v neke svoje zasebne namene. Ampak še zmer, drugi strani bo v bistvu ne bi tej Marksovi koncepciji dajo prav veliko teže, ker konc koncev je tam nek stavek v komunističnem manifestu, ki je bolj kot ne vem, kakšno teoretsko delo, pač nek politični pamflet, ki je bil napisan ne, na predvečer revolucije, te pomladi narodov takrat. Vendar je potem recimo, okay, v nekih kasnejših Marxovih spisih lahko najdemo neke zametke, ki pa se nekako ja, vračajo. Mislim, ne vračajo, ker sicer z neko čisto novo optiko, ampak se vračajo na neko zelo podobno koncepcijo države, kot jo ima tukaj. Zdaj, več edina neka zelo velika ključna razlika pa je, da je v bistvu koncepcija države poznega Marxa informirana za neko teorijo civilne družbe, pač dejansko teorijo kapitalizma, ki pa pač tukaj ni prisotna pri tem zelo Marxu, ki sem ga jaz zdaj obravnaval.
in tam se potem zadeva pač se veliko bolj zakomplicira, ne, kot tukaj.